Lepo pozdravljeni, dragi otroci. Lepo pozdravljeni iz knjižnice Črnomelj. Z veseljem vam sporočam, da imamo za vas pripravljeno novo pravljico. Vzemite si nekaj minut časa in izvedeli boste pravljico o majhni rjavi miški, ki je bila zelo vesela in srečna in je rada prepevala, vse dokler v pravljico ne vstopi veter. Tako, ste pripravljeni? Vabim vas, da skupaj z mano stopite v svet Kamišibaja in naj se vratca Butaja odpro. Nekoč je živela majhna rjava miška, ki je imela svetle oči, oblečena je bila v belo oblekico z rdečimi pikami in obuta je bila v rdeče čeveljčke. In ta miška je živela v čisto pravi hiši z rdečo streho in s petelinom na strehi. In imela je velik ograjen vrt. In na tem vrtu se je miška najraje igrala. Vsako jutro je stekla na vrt in prepevala svojo ljubo pesmico. Jaz sem mala miška, saj me vsak pozna, rada si zapojem, la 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 la. Tako je prepevala miška, da so celo ptički obmolknili, ko so slišali njeno petje. Ampak veste, tam zraven, v votlini, pa je živel hudobni veter. Ta pa miške ni maral in ko je slišal miško peti, je pričel pihati močno. Je pihal in pihal, da se je drevje pripogibalo v vetru. Ampak otroci, a mislite, da je to miško kaj skrbelo? O ne, prav nič je ni skrbelo. Še zelo zabavalo jo je, kajti jesensko listje je letelo okrog in to se je zdelo naši miški imenitno. In bila je vesela in dobre volje in je še bolj veselo in na glas zapela svojo pesmico. Jaz sem mala miška, saj me vsak pozna, rada si zapojem, la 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 la. Tako je pela miška, da sploh ni opazila, da so se na nebu pojavili črni oblaki. Kajti zdaj pa je bil veter še bolj jezen kot prej in je zapihal še močneje kot prej in je zapihal ojoj, poglejte, kaj je naredil. Smuknil je v njeno kuhinjo in razmetal vse naokrog. Okrog so leteli lonci, žlice, vilice, še stol je zabrisalo skozi okno. Ampak otroci, a mislite, da je to miško kaj skrbelo? Ma ne, kje pa? Je rekla, nič za to, bom že potem pospravila. In kaj je naredila? Zapela je svojo pesmico. Jaz sem mala miška, saj me vsak pozna, rada si zapojem, la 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 la. Toda ojoj, zdaj je bil šele veter jezen. In ko je slišal miško peti, je naredil pravi vihar. Vse je pokalo in stokalo in pihalo in veter je pihnil tako močno, kot še nikoli. Ojoj, poglejte, kaj je naredil. Odpihnil je streho z miškine hiške. Kaj bo pa miška zdaj? Brez strehe nad glavo. Pričel je padati dež in naša miška je bila čisto sama pod velikim dežnikom
Pri sebi je imela samo nekaj stvari in bila je res sama in žalostna. Potem pa je posijalo sonce in miška si je mislila, ma nič ne bom jamrala. Že vem, nekaj moram narediti. Zgraditi si moram takšen dom, da mi ta hudobni veter ne bo mogel do živega. In je razmišljala in je razmišljala in se je domislila. Našla je majhno lopatko in je pričela kopati luknjico. In je kopala in je kopala. Težko delo je bilo to. In je kopala in je kopala in luknjica je postajala vse večja in večja. In nazadnje je bila luknjica ravno prav velika za novi miškin dom. In veste, otroci, miška si ga je res lepo uredila. Zvečer je bila miška zelo utrujena in si je skuhala skodelico čaja. Potem pa je stopila k posteljici, si sezula svoje rdeče škorenjčke, legla v posteljo, potem je še malo brala knjigo in bila je zelo zadovoljna, ker je imela nov dom in bila je zelo srečna in je tisti večer še zadnjič čisto potiho zapela svojo pesmico. Jaz sem mala miška, saj me vsak pozna, rada si zapojem la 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 la. In potem je miška ugasnila lučko in sladko zaspala v svojem novem domu. In bila je srečna. Tako, vratca Butaja so se zaprla in spet ponovno komaj čakajo, da se odprejo. Upam, da se kmalu spet vidimo tudi v živo.